Za masažo z vročimi kamni uporabljamo kamne iz bazalta. Sedaj, bazalt je bazična magmanska kamnina, sestavljena iz različnih mineralov, ki zaradi svoje velike gostote dobro ohranjajo toploto kamna. Temu primerno so tako imenovani vulkanski kamni najboljša izbira za masažo s toploto. Ti sivi ali črni kamni so neuničljivi in tako v naravi kot na trgu jih najdemo v zelo različnih oblikah in velikostih. Zdaj, če si pogledamo kar kamne od največjega do najmanjšega. Največje imamo sakralne kamne. Ti kamni so že, kot samo ime pove, so namenjeni polaganju na sakrum oziroma križnico. Polagamo jih na koncu masaže, ko je telo že navajeno na toploto in težo kamna, saj so zaradi svoje masivnosti težki in zelo dobro zadržujejo toploto, so topli tudi do 1 ure. Naprej imamo kamne, ki so meni osebno najljubši in mi vedno zmanjkajo, ker so najbolj uporabni, tako iz vidika oblike kot velikosti kamna. Pa tudi zelo dobro ohranjajo toploto. Na tečaju bomo ravno te najdebelejše kamne uporabljali za masažo velike večine segmentov. Drugi srednje veliki kamni, ki so podobni tem debelejšim kamnom, le da so tanjši. Ti kamni sicer hitreje izgubljajo toploto, so pa zaradi njihove ozkosti odlični za močnejše gnetenje in vtiranje. Potem naprej imamo trigger kamne. Primerni so za masažo specifičnih težav in bolečin, za sproščanje mišičnih vozličkov in za izvajanje trigger point masaže. Ti kamni prav tako hitro izgubijo toploto. V bistvu vse je logično, manjši so, slabše je ohranjanje toplote. Naprej imamo kamne za obraz. Ti kamni so majhni, hitro izgubijo toploto in pred nanosom na obraz vedno preveri temperaturo kamna na zapestju, zato da stranke ne opečeš. Kamni za stopala so najmanjši, najtanjši, ko jih položiš med prste na stopali, zato jih je 8 tudi v paketu. Kot zanimivosti pokažem še marmorne kamne. Ti so namenjeni cold hot masaži oziroma obliki knajpanja. O tem mi trenutno ne bomo govorili, zato ker je proces hot-cold masaže res preobsežen. Zdaj, če govorimo naprej o pravih kamnih, torej tisti, ki so res najdeni v naravi, jaz osebno imam te kamne iz same Etne, torej ne povedati komorkoli, da sem jih nabrala na Siciliji. Ti kamni so prav tako enako kvalitetni kot kupljeni kamni, tiste, ki jih lahko kjerkoli naročite. Lahko masirate pa res s katerim koli kamnom. Kamen, ki ga naberete zunaj na cesti, kot sem že v štartu povedala, bo zadrževal manj toplote. Enako jih lahko uporabiš, vendar eno stvar res pazi. Kupljeni kamen je gladek, v naravi nabran kamen je grob. Ta je odličen za polaganje, ker ne drsi, ker je grobe strukture, ta je odličen za masažo. Vsak ima svoje prednosti. Gremo naprej z naslednjim videjem.